Občina Odranci je v sodelovanju z Društvom vinogradnikov in sadjarjev na pustno soboto pripravila tradicionalno pustno povorko in odranske kuline. Kot običajno so se najprej na prireditvenem prostoru pri mlinu zbrale maske, ki so se napotile po odranskih ulicah od zgodnega popoldneva, pa je potekala pogostitev in druženje pri mlinu. Najprej smo o prireditvi povprašali Elizabeto Grabnar, predsednico odbora za družbene dejavnosti v občini Odranci. Ideja je nastala pred 6 leti. Nastala je prav po naših željah, da bi se čim več družili in obujali stare običaje, šege in navade. Pustna povorka je sicer na pustno soboto nekaj posem običajnega, o kulinah pa Grabnar pravi. Glejte, kuline so pri nas v Odrancih bile po zimi praznik v vsaki naši družini. In tudi danes je za nas Odrančare praznik, ker se zberemo Odrančari, sicer danes našemljeni, čakamo, da se bomo čim lepše podružili, se razveselili in tudi razgibali. Animirati občane, da sodelujejo pri že 6. tovrstnem druženju, ni bilo težko. Animirali smo jih z povabilom v vsako gospodinstvo. Povabili smo posameznike, skupine in starše z otroki. Taka se pa radi srečujemo in vidite, da nas je kar nekaj prišlo. V dogajanje so vpeta vsa društva v občini. Povabili smo, kot sem že povedala, vsa naša društva in vsi člani oziroma tisti, katere to zanima, so danes tukaj povabljeni in so med nami. Grabnar smo povprašali o številu društev, ki sodelujejo. Govorimo o 15 društvih, sicer so to malo večja, malo manjša društva in pa tako je tudi potem danes udeležba danes tukaj, število teh članov. Seveda ni šlo mimo vprašanja o morebitni posebnosti odranskih kulin. Posebnost je mogoče v jedi. Mi pripravljamo krvavice, tri vrste krvavic, potem je domača bujta repa in seveda ne manjka pa tudi meso. Po predsednici odbora za družbene dejavnosti smo o kulinah povprašali predsednika vinogradniškega in sadjarskega društva Odranci Štefana Ferenčaka, ki je nosilno društvo prireditve. Mi smo že zdaj 6. odranska kulina imamo in smo najbolje angažirani oziroma največ delamo pri tem v sklopi občine Odranci. Kuline se začnejo pripravljati že en dan prej, ker prvo moramo pripraviti krvavice. Se pravi, imamo krvavice ajdove, prosene in krvave oziroma črne ali kako bi naj pravo, ne? Imamo to. Potem pa se začne soboto, pa imamo začetek. Se pravi, ob 15 do 7 se pripelje svinja. Jo moramo ubiti oziroma napraviti, kako mora biti. Potem se pa začne smuditi. Z slamo smudimo svinjo. To so pri nas v Odrancaj kuline, katere so se stalno odvijale z slamo. Se pravi, imeli smo, kurili smo slamo, ali kako bi naj po domača povedal. Ne? Najprej se maske odpravijo v povorki, zatem pa jih bodo počakale kuline. Zdaj so šeme ali pa maskare odišle po odranskih ulicah. Mi pa imamo pripraviti bujdo repo, krvavice in bomo imeli še zraven meso spečeno. Ne? Kot ena pečenka, tako domača, povedano. Ne? In to bo, ko bojo prišli nazaj, maskare, bo vsem gostom oziroma kdo bo prišel, bo lahko dobil hrano za stojno. Občina Odranci je krovni prireditelj tradicionalnih odranskih kulin in pustne povorke, zato smo k besedi povabili županjo občine Odranci Barbaro Ferenčak, ki je takole opisala prireditelje in prireditev. Najprej bom rekla hvala. Hvala Društvu vinogradnikov, ki že dejansko 3 aktivno dela. Hvala njihovim ženam, partnerkam, ki jih suportirajo ob tem. Pa hvala vsem maskam, ki so dejansko čakale ta dan in se zbrale zjutraj tukaj in se odpravljale na povorku po odranskih ulicah.
Ja, opazno je, da se ljudje tega želijo. Zdaj je bilo malo umirjeno dogajanje v preteklih letih, ampak ja, januarja tako je bilo dejansko prvo vprašanje, bomo imeli koline? Ja, jih bomo imeli, ker ljudje rabijo dogajanje, radi se družijo, pa dejansko letos, kot sem že omenila, brez omejitev, spet lahko skupaj se poveselimo. Na povorko se je odpravilo veliko število mask, sodelovala pa je pri pripravi dogodka vsa vas oziroma občina, kar je kazatelj uspešnosti. Definitivno uspešno, pa upam, da bo veselo in uspešno tudi popoldan. Četrtek popoldan so vinogradniki skupaj z občinskim osebjem, režijskim obratom pač postavili šotor, skuhali glave, dejansko včeraj preživeli dan skupaj ob nadevanju vseh treh krvavic, treh vrst, dejansko krvavic, krvave prosene in značilne ajdove zodrance. Danes od vse zgodnjega jutra dejansko pripravljajo meso in ja, čakajo, da se povorka vrne na prizorišče, se pridružijo odrančari in se kosilo prične. Sem zadovoljna in bom izpostavila, to je bila dejansko tudi moja prošnja, dajmo se družiti ob dogodkih, dajmo stopiti skupaj ob dogodkih, dajmo pokazati, da to zmoremo in da odrančari smo enotni in tudi v nadaljevanju tekom leta dajmo pokazati še s kakim dogodkom, da zmoremo. Po besedah županje pripravljajo ob tradicionalnih prireditvah še enega, ki naj ostane presenečenje. Kot rečeno, naj občina diha kot eno in zmore, kar si je zadala. Pregovor pravi, da je moč v slogi.